Vozniki kmetijskih prevoznih sredstev se velikokrat ne zavedajo svoje odgovornosti v cestnem prometu. Zavedati bi se morali, da si cesto delijo z drugimi udeleženci v prometu. Po novi raziskavi prometnih nesreč v Nemčiji, opravljeni pri zavarovalnici DV, je eden od glavnih razlogov prometnih nesreč v kmetijstvu razvrščanje kmetijskih prevoznih sredstev v promet. Zaradi dolžine prevoznih sredstev sta pri razvrščanju v promet velikokrat blokirana oba vozna pasa. Hitrost udeležencev v prometu je velikokrat strani voznikov in traktorjev podcenjena. Razlog za prometno nesrečo številka 2. Zavijanje z ceste. Velikokrat so smerniki slabovidni ali jih sploh ni. Motorist vozi v mrtvem kotu za prikolico in je za voznika traktorja neviden. Pri prehitevanju lahko prije do smrtno nevarnega slučaja. Razlog za prometno nesrečo številka 3. Nasprotni promet. Voznik traktorja je podcenil hitrost nasproti vozečega motorista. Pri zavijanju traktorja bi lahko prišlo do trčenja. Razlog za prometno nesrečo številka 4. Umazana vozna površina cestišča. Po žetvi ali po ranju traktor avtomatsko nanaša na cestišče zemljino. Kar za grobe traktorske gume ne predstavlja nobenih težav, pa so lahko ostanki zemlje na cesti za motorista smrtno nevarni, na katerih lahko izgubi ravnotežje in pade. Razlog za prometno nesrečo številka 5. Nesreče po noči. Velikokrat se zadnje luči prikolice umazane ali pokvarjene. Za avto, ki vozi 100 km na uro, se pojavi ta prikolica na cesti kot stoječ betonski zid. Prometne nesreče s kmetijskimi prevoznimi sredstvi in motoristi so tako lahko zelo pogoste. Kar pa je še posebej skrb zbujajoče, pri takih nesrečah ima motorist kar 4-krat večjo možnost kot avtomobilist, da nesreče ne bo preživel. Kot kaže simulacija trčanja motorja in traktorja, motorist pri hitrosti 70 km na uro praktično nima nikakršnih možnosti. Je že tako, če prije do trčanja motorja in traktorja, motorist praktično nima možnosti preživetja. V naših raziskavah smo videli, da so v veliki večini primerov hitrosti visoke. Tudi če motorist poskuša zmanjšati hitrost, mu je na koncu zmanjkalo prostora. In v teh primerih skoraj ni imel možnosti preživetja. Trčanje s 70 km na uro v traktor, ki je blokiral vozno pot motoristu. Tukaj še enkrat po časnem posnetku. Za motorista se je izkazal traktor kot stoječ betonski zid. Na posnetku se nazorno vidi, kako pride do grobih deformacij motoristovega telesa. Scena po grozljivem trčanju. Motorista in motor je trk odbil več kot 4 metre stran od traktorja. Nič boljše ne odnese voznik avtomobila, ki je trčil traktor. Kot kaže realistična simulacija trčenja, se takšna nesreča vedno konča s težkimi ali najtežjimi poškodbami vseh potnikov. Nesreče avtomobila in traktorja so redkejše. Če pa se že zgodijo, se žal po pravilu končajo s hudimi poškodbami ali smrtjo potnika v avtomobilu. In v teh primerih pride do poškodb tudi pri vozniku traktorja. Izkušnje kažejo, da ostali udeleženci v prometu velikokrat podcenjujejo velikost traktorja. Zato vam svetujemo, da naj traktor vozi na skrajnem desnem robu vozišča. Ne izzivajte ostalih udeležencev, da bodo primorani prehitevati. Pri večjih kolonah vozil za traktorjem se bo še ustaviti in vozila zadaj spustiti naprej. Umazano cestišče je potrebno dobro označiti in čim prej počistiti. Pred vsako vožnjo kontrolirajte luči tako pri traktorju kot pa pri kolicah. Preverite kontakte priključnih kablov. Umazane luči takoj očistite. Po dolgem utrujajočem delu na polju prepustite mesto voznika traktorja po cestah spočitemu vozniku. Dobre varnostne stranske označbe in reflektorji pomagajo pri nočni vožnji. Pravilno nastavite ogledala ob upoštevanju prikolice. Dobra vidnost nazaj je pogoj za varno zavijanje.
Previdna vožnja in vedno kontrola zasedenosti cestišča rešujeta življenje. To še posebej velja tam, kjer se kmetijske vozne poti srečujejo z ostalimi udeleženci v prometu.